Z nami je Danila Čoki, podajalčica Sloge List. Danila, kaj se je zgodilo v tistem nesrečnem tretjem setu, ko ste vodili 23-19 in potem ga je nerodno izgubili? Tisto, kar se nam dogaja večkrat letos. Se blokiramo, ne gremo več od mrežo, ki se zatakne in na tem moramo še delati še celo leto. Vsekako tri izredno pomembne točke, vendar danes je bilo preveč napak. Ja, žal, ta je naša letošnja igra in ponavadi se vedno srečamo z nasprotnikom, ki ne greši toliko. Upam, da bomo poboljšali.